Učujem na osnovni šoli Destrnik Trnovska vas že 41 let. Poučujem fiziko, 9. razred, tehniko in tehnologijo, in sicer 6., 7., 8. razred, in pa imam tudi skupino izbirnega predmeta, neobveznega izbirnega predmeta, to je tehnika 4., 5., 6. razred. Povejte, kaj pa vam pravzaprav pomeni učiteljski poklic, glede na to, da ste si ga izbrali in vsa ta leta to tudi upravljate? Poklic mi pomeni, bom rekla, moj način življenja. Zelo rada upravljam svoj poklic, zelo rada grem v razred, da sem z učenci.